Ja, Državni zbor je prejel predlog Vlade Republike Slovenije in sicer predlog zakona o interventnih ukrepih za zajezitev epidemije COVID-19. To je tako imenovani protikoronski zakon, s katerim želi vlada ublažiti posledice, ki jih prinaša epidemija za gospodarstvo, za družine, za slehernega posameznika. Zakon je pravzaprav zelo obsežen, vsebuje številne določbe, ki posegajo na različna druga področja oziroma druge zakone. Gre pa za to, da v bistvu nekaterim skupinam in posameznikom omogoča lažjo prebroditev te krize, sploh tistim, ki so deležni izpada dohodkov, pa tudi tistim, ki imajo razne stroške zaradi nastale situacije in vseh omejitev. Dejstvo je, da zakon prinaša torej nekatere bonitete in povečuje likvidnost ali pa nekaterim prinaša nekatere dodatke, s katerim bodo lažje dali čez to krizo. Na drugi strani je pa res, da je zakon pred državno-zborsko obravnavo že deležen nekaterih dodatnih predlogov, tako da bomo videli na koncu, kaj vse bo sprejetega. Če samo omenim nekatere izmed stvari, ki so zapisane v predlogu zakona, naprimer notri so posebej naslovljeni samozaposleni, kmetje, potem redni študenti, upokojenci, ki dobivajo recimo razne dodatke glede na višino pokojnine, velike družine, ki dobijo dodatek recimo 100 evrov za družine s 3 otroki, 200 evrov za družine z vsaj 4 otroki, prejemniki socialne pomoči, ki dobijo 100 evrov enkratnega dodatka, zaposleni v zasebnem sektorju. Na drugi strani se pa nekaterim skupinam, kot so na primer državni funkcionarji, nižajo osnovne plače za čas trajanja epidemije. Skratka, gre za paket, eden izmed zakonov, nekaj se jih še predvideva v prihodnosti, ki bodo, kolikor je v moči države, ublažili to, kar nam je prinesla ta epidemija. A so poslanske skupine tu nekako poenotene, bodo sprejele ta zakon po vaši oceni? To bomo videli jutri, ko bo seja delovnega telesa. Mislim, da bo seja zelo dolga, da bo veliko pripomb, da bo veliko razprave pri vsakem izmed teh ukrepov. Kakšna bo pa na koncu enotnost vseh poslanskih skupin, bo pa pokazala šele seja državnega zbora, ki bo v sredo. Gre pravzaprav za finančno zelo velik zalogaj, ne? Ja, zagotovo. Mislim, da je tudi zelo pomemben. Nazadnje ta epidemija, kot kaže, pušča posledice ne samo nacionalnem gospodarstvu, ampak tudi globalno. Na mestu so opozorila nekaterih ekonomistov, da tudi ko bomo prebrodili tisti zdravstveni del krize, prihaja na vrsto gospodarski, ekonomski del, ki bo slehernika prizadel tudi po tej plati in zaradi tega prav, da se vsaka država in Slovenija je tukaj zelo hitra, v čim bolj zgodnji fazi odzove na vsa ta dogajanja in skuša čim prej vliti neko zaupanje v ukrepe in ne nazadnje tudi sanirati to škodo, ki je že pravzaprav nekje nastala.